pozdravljeni! Dolgi januar je za nami in spet smo z vami. Tokrat vam bomo predstavili slikarsko razstavo magistra Matjaža Duha in finalno košarkarsko tekmo osnovnih šol Maribora. Uvajamo še nov prispevek o varnosti v šolskih prostorih, na koncu pa vas bomo razvedrili še z video smešnico. V sredo 21.1.1998 se je ob 17. uri pričela razstava likovnih del monotopije računalniška grafika mariborskega umetnika profesorja Matjaža Duha. Razstavljenih je 28 del in bodo razstavljena do 22.1.1998. Njegova dela so bila na naši šoli razstavljena že drugič. Zato pridite in si oglejte, ne bo vam žal. Nekaj decembrskih dni so učenci športnega razreda preživeli v šoli v naravi. V čudovitem zimskem ambientu, ki ga nudi okolica ribniške koče, so se učili smučati in na snegu počeli še razne druge vragolije. Večere pa so si popestrili z raznimi družabnimi igrami. Glej ga, Bojan, tam! Tak. Onega, vidim ga. Krasno. No, to ja. Kaj pa ima tisto v glavi? Samo pol portret, magovalica. In še to. I viski. Varnost v šoli delimo na tri dele. Splošna varnost, varnost pri delu in požarna varnost. Šola je ustanova, v kateri veljajo določena pravila varnosti. Že pri vstopu v objekt šole je potrebno vedeti, da s seboj ne smemo nositi vžigalic, alkohola, petard, raznih ostrih predmetov ali rezil ter ostalih nevarnih snovi, katere lahko vplivajo na varnost v šoli. V šoli veljajo tudi določena pravila obnašanja. Prepovedano je tekanje po hodnikih, nagibanje skozi okna, pretepanje in ostalo, kar ne sodi v šolski prostor. Garderoba je prostor, kjer se v šoli prvič ustavimo. Tu je potrebno poudariti, da se ne smemo prerivati, ker lahko pride do raznih padcev in poškodb ostalih učencev. Tudi na stopniščih in hodnikih so lahko nevidne pasti, ki povzročajo nevarnosti. Plezanje ali nagibanje na ograjah je lahko smrtno nevarno, če padete v globino. Vsako divjanje po stopnicah, katere so spolzke, je nevarno, in lahko pride do padcev in poškodb s hudimi posledicami. Ograje na stopniščih niso namenjene plezanju ali vožnji, pač pa imajo svoj varnostni pomen. Če se prerivamo in porinemo sošolca, da pade v oster rob ograje, lahko pride do hujših telesnih poškodb. Prav tako se morate paziti ostrih robov radiatorjev, predvsem na tistih mestih, ki niso zavarovani ali celo v telovarnicah, in pa ostrih robov na hodnikih. Zato se ne prerivajmo in ne divjajmo po hodnikih, le tako bo vaše bivanje v šoli varno.
Ha ha ha!
Včeraj so se naši dečki borili za prvo mesto na občinskem prvenstvu osnovnih šol v košarki. Po naporni tekmi v dvorani Tabor, kjer so tekmovali proti dečkom osnovne šole Martina Konšaka, jim je 17 točkami prednosti le uspelo prilesti do zmage in priigrali so si ta lep pokal. Čestitam. In še kot zanimivost. Nekatere učenke našega pevskega zbora nastopajo ponovno v gledališču. Pojejo v operi Carmen. Tako kot zmeraj se tudi današnja kronika bliže k koncu. Imejte se lepo, počitniške dni izkoristite za zabavo ter sprostitev, za Valentinovo pa se spomnite svojih najdražjih. Nasvidenje v prihodnji oddaji. Nasvidenje.